V Medvoški knjižnici so v torek v goste povabili avtorja slovenske transverzale Jakoba Kendo, ki se je odločil, da dokonča tisto, kar so začeli njegovi predhodniki pri Planinski zvezi Slovenije, ko so pripravili slovensko planinsko pot, ki vodi od Maribora do Ankarana. Jakob Kenda namreč pravi, da mora prava transverzala trajati vsaj 2 meseca. Tisti, ki bi se podal na transverzalo, pa bi moral narediti okoli 2000 km. In kako potem narediti takšno transverzalo v deželi, ki jo lahko z enega konca na drugega prehodimo v precej krajšem času? Tako, da jo prehodimo naokrog in se na ta način, že ko se odpravimo od doma, vračamo domov. Z Jakobom Kendo se je v knjižnici pogovarjala Medvoščanka Barbara Pregl. Barbara Pregl, uspešna prevajalka in literarna zgodovinarka, Medvoščanom pa poznana po svoji založbi Malinci in po sodelovanju pri promociji dela in življenja Branislave Sušnik, se je tokrat preizkusila v vlogi voditeljice pogovora s svojim nekdanjim študijskim kolegom, Slovencem pa najbrž najbolj poznanim kot prevajalcem Harryja Potterja in prvim Slovencem, ki je prehodil znamenito 3500 km dolgo Alapaško pot, Jakobom J. Kendo. Torej, jaz ga poznam kot človeka besed, tudi seveda kot človeka dejanj, ne? Ampak je bilo veliko presenečenje zame, ko je začel te potopise svoje objavljati, sem ga z ene čist druge plati spoznala. Ne? Spoznavali smo ga tudi obiskovalci knjižnice, kot zgovornega, pronicljivega, tudi kritičnega človeka, ki rad uživa življenje, odkriva skrite kotičke med strmimi slovenskimi vršaci in poskuša ljubezen do hoje približati tudi vsem ostalim. Tudi zato se je lotil krožne slovenske transverzale, dopolnitev obstoječe slovenske planinske poti, ki jo zaokrožuje še pot od Ilirske Bistrice prek Snežnika, Petelinka, Ribniških in Kočevskih vrhov in je s tem postala bolj dostopna za vse ljubitelje hoje. Torej, to je pešpot, ki zaobide celoten planinski svet. Slovenski seveda, ne. Kot taka je bila tudi predlagana, kot krožna, že davnega leta 50, pa potem iz razno raznih razlogov, predvsem iz političnih, pa tudi deloma z malo slabega poznavanja terena slovenskega, tega takrat niso uspeli speljati. Ne. In potem se to ni speljalo vse do danes, ker je škoda, zato ker je bila res krasna. Ne. Namreč že samo to, ne, kako tako dolgo pot, kot je prava transverzala, spraviti na tako majhen prostor, kot je Slovenija, ker prava transverzala, nekako merilo za njo je, da ima 2 meseca hoda. Ne. Dolžino pa v Sloveniji dosežeš tako, da jo obhodiš naokrog, zato je slovenska transverzala krožna pot. Če greš ti na krožno pot, ne, recimo pa kreneš od doma, v bistvu v momentu, ko prestopiš domači prag, ne, se neprestano domačemu pragu potem bližaš, ne? Greš v bistvu cel čas hodaš proti domu, kar je zelo poseben občutek. Ne? Pričemer po drugi strani si ves čas doma, ne? Pač v tej širšem svojem domu, domovinija, ne? Kako temu ponovati rečemo. Spoznavanje domovine, pa obenem tudi samih sebe, je seveda priporočljivo za vsakogar, tudi za otroke in na pot sta se podala tudi Kendova otroka. Prvi del transverzale, prvo polovico, smo šli z otroki, prav zato, ker je bo to nekak skupen naš projekt, ki je ne bi tista manjkajoča polovica, ne? Ker pol so jo speljali, ne? To je ta Maribor Ankaran. Ne? Zdaj pa kje ne gre manjkajoča polovica, pa kako tam speljati. Pa tudi ta manjkajoča polovica gre ravno po terenu, ki je toliko medvedov pa tega. Ne? A, veste, je fajn imeti sabo koga tacga privlačenega, ko bi rekel, angliži reče temu bite size, ne? Veste, da se ga da za prigrizek imeti, ne? Ker veste, če pride ne vem, medved zvečer v tabor, ne? Kaj ne mu rečem? Ne? Rekom bom pa če le, jaz sem tak žila ostrka in govedna, tam imaš pa 2 taka mehka fletna. Tudi zaradi tega sem hotel otroke seveda sabo vzeti, ne? Da sem se jaz bolj varnega počutil. A če pustimo šalo ob strani, je seveda vsaka takšna avantura resna naloga, na katero se je potrebno tudi dobro pripraviti. Če večja kot je, bolj se je treba pripraviti za njo. Ne? Najslabše, kaj jaz vem reči, bam, 5 podgan, lej, s tole se bom jaz poročil. To ni dobra ideja. Ne? In isto pri teh poteh, ne? Tudi ne moreš, jaz bi eno, kah, klele grem. Ne, ne seveda ne. Pripravljen moraš biti čistko fizično, a ne, nikolikor toliko pa le. Pripravljen moraš biti pa seveda tudi na vse specifike, ki so na tisti poti. Vsaka pot je nekaj čist svojega. Ne?
Vsaka pot je tako kot človek, zelo, zelo so različne, zelo različne stvari pričakujejo od tebe in zato tudi moraš imeti zelo različno opremo in ti s to opremo tudi obvladati. Ne? Recimo pri nas v Visokogorju pač brez plezalnega pasu ne gre, a ne? In če ga ne znaš uporabljati, pa se prepenjati, pol bo zelo težko tanke upravo. Kot prednost priprav pa Jakob Jakenda poudari, da se lahko teh veščin naučimo v razmeroma hitrem času, saj je hoja tisto, kar nam je pisano na kožo. Odkar smo se na noge postavili, še predno smo bili sploh ljudje, ne? Smo 7 milijonov let, tako rekoč do zdaj, ne? Do zadnjega trenutka svojega obstoja, menda vsak dan v povprečju prehodili ženske malo manj, no, rečemo 10 km, moški pa 15, v povprečju. To na let nanese precej več, kot je marsikatera od teh transverzal dolga, tako da to ni čist nič nenavadnega. Mislim, ne samo, da gre lahko vsak, pravzaprav moral bi reči takole, fino bi bilo, da bi vsak vsaj enkrat šel v življenju, ker brez tega hoja je za nas res ena od teh stvari, ki nas tako določajo, pa verjeten edina taka, da brez nje se nam zdi, da lahko živimo. Ne? Vemo, da pač dihati moramo, ne? Hodati pa ni treba, si kdo misli, ne? Se ni to tako zelo bistveno. Je, ne? Je. V 1001 vidiku je to nekaj, kar mi dejansko prav rabimo. No? Tako da ena taka pot je nekaj, kar bi si moral vsak prvošati zase. In še eden od razlogov, zakaj je pot po naši transverzali priporočljiva za vsakogar. Ena bistvenih lastnosti vseh transverzal je tudi to, da dejansko vidiš, ko bi rekel, temeljne lastnosti te dežele in pa ljudi, po katerih, mimo katerih in po kateri se taka lepot vije. Ne? In seveda tukaj mislim, da je vir vseh teh presenečenj, ker ti marsikaj veš, a ne? Recimo kaj s tem bom rekel, veš, da bi se veljali pripraviti na problem na južni slovenski meji glede beguncev, ali pa veš vso teorijo, kako je treba z medvedi upraviti, pa ne vem, kako jih ne srečati in tako naprej, ampak enkrat, ko se ti take stvari zgodijo, ne, enkrat, ko si zares sred teh stvari, pa šele zares razumeš in šele zares veš in so te zadeve zmeraj presenečenje, rečeš, pa res, a ne, mi imamo pa ta problem, sej sem vedel, da ga imamo, ampak kar naenkrat pravzaprav ti je šele jasno, ga šele razumeš dejansko, kaj ta problem je. Ne? Čar poti je torej, da v 2 mesecih podoživiš tisto, kar si prej sicer že vedel in si tako narediš nepozabno življenjsko izkušnjo. Hoje po transverzali pa se bo v prihodnje lotila tudi voditeljica torkovega klepeta v knjižnici Barbara Pregl. Najprej smo nekako načrtovali ta pogovor ravno v času korone. Ne? In jaz sem prebirala to knjigo ravno v času tistega prvega zaprtja in tako. In mreže so se mi močno sline cedile, ne? In sem rekla, jo, to moramo iti in tako. Ampak ja, jaz mislim, da je to res nekaj posebnega in nekaj magičnega, ne? Da v bistvu hodiš v naravi, da si v bistvu pač sam sabo. Ne? In ja, gotovo, če ne zdaj, pa kdaj drugič, ampak ja, to je tudi pot, kaj nas čaka. Mislim, mene osebno tudi in moja družina, ja. Kako se torej lotiti 1200 km dolge slovenske transverzale? Eno je, da vsak dan nabiramo korak za korakom, da pridobimo kondicijo in se potem postopno lotevamo daljših izzivov. Medtem pa v roke vzamemo Kendovo knjigo Transverzala. V kratkem jo čaka ponatis in delna posodobitev, saj je kot pravi Jakob Jakenda, na delu poti že več markacij, kot jih je bilo ob nastanku prve izdaje. Obenem pa je ugotovil, da si ljudje želijo knjige v obliki vodnika, zato bo vodnik na podlagi višinskega profila sedaj vključil zraven in s tem opis transverzale še približal vsem, ki bi si želeli na pot, ki kot pravi Kenda, vsakomur vzame voljo do prepirov.